ampak dva rumena kartona, ki jo je pokazal v prvem polčasu, sta bila kar čudna, oziroma čudni sta bili ti dve odločitvi, a tudi tale je bila na meji. Ljajić, gol Adema Ljajića, gol Lasso! Adema Ljajića za vodstvo Torina, Zena proti nič, oh, moj bog! Kakšen preobrat na tekmi, mojstro vina srpskega nogometaša za vodstvo in zdaj mu samo še en manjka, da bi jih dosegal 10 v sezoni. Na zadnje jih je dosegal kot nogometaš Fiorentine v sezoni 2012-2013, kar poglejmo si, večkrat to mojstro vino, ta briljanten gol iz prostega strela. Super hitro je žoga švignila visoko, pa potem še hitreje padla proti tlom in to se ne brani. To je euro gol, če se poslužimo klišeja iz nekih